Moje ime je Marko Milenkovič, gledate rubriko Gospodarstvo. Majhna Slovenija je lahko velika v vesolju, smo slišali v predstavitvi slovenske vesoljske strategije. Pogovarjal sem se z avtorji in vodjo slovenske vesoljske pisarne, Tanja Premozer. Ukinitev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja je načrtovalo že več preteklih vlad, a tej bo kot kaže uspelo. Glavno gonilo pa naj bi bilo ukinjanje dobičkov zasebnih podjetij. Slovenija je dobila svojo vesoljsko strategijo. Ta sicer nima konkretnih ciljev, ki bi jih lahko zasledovali in merili, ampak vesolje je res veliko in veliko je tudi področje vesoljske tehnologije. Namen strategije naj bi tako bil usmerjanje naših moči in potencialov, da bomo lahko ne le sledili, ampak polnopravno sodelovali in celo prevzemali pobudo v evropskem in globalnem osvajanju vesolja. You talked about the benefits of being part of the ESA, so the ESA. So what can Slovenia expect? What would be the benefits for Slovenia of really joining, being a full member? The difference between an associate member and a full member is primarily participation in the space science program. So, I mean, a lot of the very inspirational stuff that ESA does in terms of space activities really is in the space science sector. That's what gets a lot of the public attention. So we're going to Jupiter, we're going to Venus, we go to Mars, etc. So that type of activity is primarily in the space science, and Slovenia has access and can actively participate in that domain. So you're building up technical competence, not just for space. You're building a wider range of technical competences that can go into a wider range of economic sectors as well. Vesoljska strategija je tudi eden ključnih korakov na poti do polnopravnega članstva v Evropski vesoljski agenciji, na katerega Slovenija cilja v prihodnjem letu. Kaj pa nam prinaša članstvo v tem elitnem tehnološkem klubu, sem se pogovarjal s predstavnikom vesoljske agencije Gordonom Campbellom. You presented the Slovenian space strategy. What are the main or the few key points that you would really point out? Sure. So the objective of the strategy is really to help Slovenia with the direction of space in the future, because space technologies are very broad, so it's very hard to choose where should I invest and hopefully reap a lot of benefits in the future. So what this strategy really sets out to do is provide a tool to the government, but also to the industry and the academic sector to decide where to invest so that we have a sustainable and commercial space industry in Slovenia before, basically strengthening the excellence that is already in Slovenia today. So it's about supporting the digitization of the economy, it's about fostering green transition, and it's about unlocking the commercial potential of space for Slovenia. Gre torej za najbolj napredne, resnično vesoljske tehnologije, ki se potem seveda lahko uporabljajo tudi na drugih področjih. A čeprav pri vesoljski tehnologiji najprej pomislimo na astronaute, so ti pravzaprav zgolj vrhunec, končni rezultat naporov in dosežkov ogromnega tehnološkega, ekonomskega in družbenega ekosistema. In Slovenija se je v določenih nišah tega globalnega sistema resnično uveljavila. Naša majhnost pa je pri tem seveda omejitev, a hkrati tudi prednost, poudarja vodja slovenske vesoljske pisarne Tanja Premozer. Evropska vesoljska agencija ima mehanizem tako imenovanega geografskega povračila. To se pravi, če ta država vloži v ESO 1 evro, dobi v okviru projektov nazaj 1 evro. In to zagotavlja našim podjetjem projekte, da se krepijo na tem vesoljskem področju, ne samo v okviru evropskega prostora, ampak tudi globalno. In da naša podjetja povezujemo z vsemi možnimi partnerji in da krepimo to področje, ki je pač področje prihodnosti. Je pa povečala Slovenija, je pa Slovenija povečala proračun na 7 milijonov. Ja. Na zadnji... To pomeni, da bojo slovenska podjetja zadobila za 7 milijonov projektov, okvirno. V bistvu še več, tako če bodo uspešna. Recimo Slovenija je v okviru ESE do danes izredno uspešna. To pomeni, da mi smo vplačali, zdaj govorim karikiramo, mi smo vplačali 1 evro, dobili smo pa izplen 1,3 evra.
To je v bistvu, to pomeni, da že druge države za nas plačujejo. Tudi s tem namenom smo mi zdaj na zadnji ministerski konferenci povečali sredstva v ESO in tudi po pogovorih z gospodarstvom in z akademskim sektorjem, ker so potenciali, ker se povezujemo, ker povečujemo v bistvu cel ta ekosistem. Pa največje prednosti ali pa največje na drugi strani pomanjkljivosti Slovenije pri sodelovanju z ESO? Ja, največja prednost je bizarno, da smo majhni in smo fleksibilni in hitri, odzivni. Pa bom rekla, tudi naša podjetja pa inštituti so res odlični. No. Mi imamo nične projekte in storitve, ki jih veliki nimajo in jih potrebujejo. Kljub temu, da včasih nismo najcenejši, nas potrebujejo, ker nimajo drugih rešitev. Naša slabost je pač zopet majhnost. Zakaj? Zato, ker te veliki integratorji, te velika podjetja vesoljsko, ne vem, Airbus, TAS, OHB, ne vem, še jih je nek par. Ko pride naše podjetje, kjer je 10-15 ljudi, jih ne jemljejo resno. Kljub temu, da imajo najboljši možni produkt, jih mi, bom rekla, potem država skuša pomagati. Zato imamo te bilateralne odnose s temi državami, da Franciji pokažemo, da kljub majhnosti imamo mi najboljše možne produkte pa storitve in da naj odkupujejo od naših, ne od Francozov, recimo, ali pa francosko govorečih držav, ker to je zelo veliko, bom rekla, povezan tudi malo geografsko. Tako da skušamo to preseči. Mislim, treba biti realističen. Mi smo tu res za gospodarstvo pa za ta akademski sektor. Mi smo imeli Slovence, ki so se prijavili zdaj na ta bivši krog astronautov. Prišli so zelo visoko, zelo naprej. Ampak dejstvo je, da treba vplačevati toliko več denarja za to. Ker države kot so Francija, Nemčija, Italija, ki plačujejo milijarde v primerjavi s Slovenijo, ki še vedno veliko plačujemo za naš sektor, za naš ekosistem, in si naš prispevek v primerjavi z njimi res majhen. Zdaj pa prizemljitev. No, kakšen ne bi bil prispevek ukinitve dopolnilnega zdravstvenega sistema, ki ga napoveduje koalicija? Tega v Sloveniji ponujajo 3 zavarovalnice, ki od 1,5 milijona zavarovancev zberejo in v zdravstveni sistem prispevajo okoli 600 milijonov evrov. In pri tem, sicer kot eni redkih igralcev v zdravstvu, celo ustvarijo dobiček. To pa naj bi bila glavna težava našega zdravstva in ki je uspela pravzaprav poenotiti koalicijo. Prvi cilj je, preprečili bomo podražitve. Nobenih podražitev več. In drugi cilj je, ne bo več nobenih privatnih dobičkov iz naslova zdravstvenih zavarovanj. Če samo pomislimo na zasebne dobičke elektrovelikanov, lani smo za zdravstvo namenili okoli 4,4 milijarde evrov. Od tega je bilo približno 3/4 javnih sredstev in dobra četrtina zasebnih. Ampak natančneje, 69% sredstev za zdravstvo je bilo zbrano preko obveznih socialnih prispevkov. To dobro četrtino zasebnih sredstev pa lahko razdelimo približno na enaka dela. Polovica se zbere preko dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, še toliko pa ljudje prispevajo neposredno iz žepa, ko plačajo zdravstvene storitve. Zdaj minister za delo, družino in socialne zadeve obljublja bolj pravično porazdelitev tega bremena. Edino dopolnilno zavarovanje pa je davek, čeprav ga plačujemo s položnico, kjer je do zdaj 5 oziroma 37 evrov plačala tako snažilka kot predsednik uprave. Ampak tudi po prenosu prostovoljnega v obvezno zdravstveno zavarovanje bomo še naprej vsi, tako snažilka kot predsednik uprave, plačevali natanko isti znesek za ta del zavarovanja. In to se bo trgalo od neto plače. Torej tudi ta argument nekako pade v vodo. Res pa je, da trenutno 1,5 milijona ljudi plačuje prostovoljno zdravstveno zavarovanje, po prenosu pa ga bodo plačevali vsi zavarovanci za plačilo obveznega zavarovanja, kar je nekako 2,1 milijona ljudi oziroma praktično vsi prebivalci. Ampak številnim zavarovanje plačujejo občine, Zavod za pokojninsko zavarovanje in drugi, tako bo še več moral na koncu prispevati proračun oziroma vsi izdavki. Kakšne pa naj bi bili konkretne koristi od ukinjanja konkurence? Prenos nekaj 10 milijonov evrov dobičkov zasebnih zavarovalnic v javno sfero bo sicer pokril del neučinkovitosti in korupcijskih afer v javnem zdravstvu. No, več ne bi bilo jasno, ko bomo dobili zdravstveno reformo. Enkrat ko. To je bilo vse za danes. Oglejte si še Magnet in naslednje prihodnje.